Lani je v množičnem trčenju za Vuelta a Lasursa Alonso izgubil naslov prvaka, danes je pridobil 3 mesta, pred zloglasnim orožjem pa je prehitel še Webra. Na najdaljši ravnini je že v prvem krogu padla odločitev o zmagovalcu, Hamilton proti Vettelu ni imel možnosti. V četrtem krogu je prehitel Buttona, v šestem Rosberga, v 15. še Hamiltona, Alonso je letel, a Vettel je imel neulovljivih 10 sekund prednosti. Nemec se je z 31. zmago na večni lestvici izenačil z legendarnim Menslom. The car was much better than I think we expected going into the race. So we had, you know, a bit of pace on hand to control the race. 18 krogov pred ciljem se je zgodilo nekaj nepredstavljivega. Zaradi pregrevanja zavore je odstopil Raikkonen prvič po 39 dirkah. Če je bil kazenski postanek za Maldonada za to neumnost povsem pravilen, pa se ne moremo strinjati z odločitvijo komisarjev, ki so v tej potezi Pereza videli nešportno izrivanje. Tako so se morali v McLarenu zadovoljiti 6. mestom Buttona.